Namaste, ljubljeni in ljubljene. Želim vam prav prijeten dan in razsvetljujoče in blagoslavljajoče poslušanje tega mojega video zapisa. Vnaprej se vam zahvaljujem, da se borite zase, da živite sebe, svojo božanskost, svojo unikatnost. Da ste, kar ste. Takole, danes bom govorila o Mojzesovi poti, ki je nekako zelo vezana z jaz sem, ki sem, ki je na nek način še vedno aktualna, zelo aktualna tudi za danes. Torej, kot vemo, Mojzes je bil, je živel v faraonskih dvorih. Torej, kakor vemo, je imel vso znanje, vso znanje z področja intelektualnosti, ezoterike, duhovnosti tedanje. Živel je tako rekoč v blaginji, ki jo noben Egipčan, kaj šele Izraelic, bi lahko sanjal. Torej, živel je v popolnem, ali bomo rekli, dokaj popolnem razkošju vsega vedenja, znanja, obilja na materialnem, duhovnem in ne vem, na katerih vseh nivojih. Torej, lahko bi bil, kar bi želel biti v tem zunanskem pomenu. Celo najboljši magi, modreci egiptovski, so ga v bistvu učili. Torej, zgodba sama potem gre nekako naprej, da v bistvu ko spoznajo, da Mojzes ni v krvnem sorodstvu s faraonom, v bistvu na nek način se izvede nek pregon, izgon. Puščava, evo, že spet ta znamenita puščava. Pripelje jo Mojzesa do roba egiptovske dežele oziroma takrat se reka do roba, ker je to pomenilo, da tam življenja več ni. Da je dolga puščava. Mojzes se odpravi po tej poti. Sooča se z vsemi raznimi izkušnjavami. Ampak kaj bi pomenilo, da je on bil izgnan? Od kje je bil on izgnan? Sedaj govorim v tem ezoteričnem smislu. Torej, egiptovska dežela, faraon, faraonski dvor in magi, modreci in vse to predstavlja v bistvu ego zavest. Torej, vso znanje tega sveta, vsa modrost tega sveta, vso obilje tega sveta predstavlja ego oziroma Egipt in z njim na čelu faraon. Torej, Mojzes je imel vsega tega ego in ego danosti v izobilju. Ampak Mojzes ni spoznal Boga, ni spoznal sebe. Ta puščava pa pomeni to pot samospoznanja. Vemo, da je Jezus šel čez puščavo in mnogi, mnogi drugi. Torej, skozi puščavo se mu dogaja skušnjavo. Torej, tu ni več magov, ni več svetovalcev, ni modrecev, ni knjig, ni ničesar, niti hrane, niti vode, ničesar, na kar bi se on lahko naslonil. Torej, on puščava, vroči dnevi, hladne noči, zveri in bla, bla, bla. Kaj se to predstavlja? To predstavlja muko ega, muko osvobajanja, muko odrekanja od zunanje percepcije, od zunanjega zavedanja, od navezanosti na ljudi, od zvezanosti na določena prepričanja, verovanja. Torej, puščava pomeni en del zavesti. Bolj, ko prodiramo globlje v to puščavo,
Torej, prihajamo v področje podzavesti in nezavednega, torej soočamo se z lastnimi demoni. Te lastni demoni najbolj so v bistvu uprizorjeni v Jezusovi zgodbi v puščavi, ko ga nagovarja, da iz kamnov naredi kruh, naj se vrže torej z tistega prepada dol in tako naprej, torej doživlja skušnjave, torej ego še vedno želi zapeljati duhovnega praktikanta. Torej, puščava je ta simbol vsakega light workerja, vsakega človeka, ki se želi resnično zbuditi, biti prebujen, ki želi iti na pot razsvetljenja, na pot samospoznanja pravzaprav. Razsvetljenje je tako, rekla, moten pojem, ne določa tisto resnično, ni osebeno toliko, ne? Samospoznanje. Wow. Samospoznanje. Pa je tista prava beseda. Sebe spoznati. Torej ne svoje telo, ki ga poznam. Ne svoj um in ego, s katerim hodim skozi to dimenzijo. Temveč sebe. Resnično sebe. Torej Mojze se potem pride do nekega vodnjaka, tam pri tistem vodnjaku so sestre, pastirice, ki imajo čredo ovac. Tam jih Mojze zaščiti pred drugimi pastirji, ki so prišli in so na nek način napadli v bistvu te pastirice in on jih je odbranil. In na to je bil povabljen v šotor teh, v šotor očeta teh deklet, v bistvu, pastiric. In ko je prišel tam, v bistvu, se je videlo prvo, v bistvu, tisto prva nagrada. Torej, on se tam, mu oče tega šotorja, zaradi tega velikega dela zaščite njegovih čera, ponudi hči. In takrat je to bilo visoko cenjeno. To je bil izraz visokega spoštovanja, da je oče nekomu podaril, ponudil hči. Ampak to že spet moramo dojeti iz ezoteričnega vidika, ne iz pogojene zavesti. Torej dobi tudi posest in v bistvu je zelo srečen s to žensko. Ampak on še vedno išče. On še vedno išče in ne more najti. Neke noči žena sedi tam na dvorišču in gledate proti gori, gora, ki je bila prepovedana, gora, ki je simbolizirala v bistvu Boga. Tam je neprestano v bistvu se zbujal vulkan in opozarjal v bistvu in na nek način strašil torej ljudi okrog sebe. In oni so videli to goro kot Boga. Torej, kaj se je zgodilo? Mojzes je bil že tako ali tako neustrašen in pogumen. Bil je radoveden, želel je vedeti, zakaj je ta gora prepovedana. Zakaj drugi ne smejo na to goro iti? Zakaj je s to goro toliko mistike povezano? Torej, nihče od tistih, ki so živeli v tem plemenu, nisi drznil iti na to goro. Mojzes je šel. In v nekem trenutku, ko Mojzes pride pred neko določeno višino te gore, vidi goreči grm. Gora, hoja po gori in v nekem trenutku vidi goreči grm, ki govori. Ki ga nagovori s tem, da reče, Mojzes, sezuj se, mar ne veš, da hodiš po svetih tleh. Torej, kam je Mojzes pravzaprav prišel? Ne? K
Keta goreči grm, keta gora, najvišja v človeku. Torej, zdaj, če gremo še malo nazaj, torej vse skušnjave, preizkušnje, daleč od svojih bližnjih, daleč od kogarkoli in česarkoli na kar in kogar bi se lahko naslonil. Ni imel učitelja, ni imel šamana, ni imel zdravilca, ni imel prerokov. Najprej sam šel čez puščavo, potem je spoznal ženo, ampak že spet sam gre na to goro. Torej kam? Vase. Vase gre. Torej vse je moral te iniciacije skozi puščavo. Iniciacije, ki jih je potem doživljal za ženo, ki je na nek način sprejemanje svojega ženskega principa. Torej, ta del zgodbe, ta poroka s to žensko se ne sme jemati na ravni fizičnega dogajanja. Torej, on se to poroči s svojim ženskim principom, ki mu rodi otroka. Ta otrok je na novo rojen Mojzes, ki ima pogum in moč iti na goro, čeprav je prepovedana. Torej, pride na goro, naredil je vse proti tistemu, kar zapoveduje ta svet in to svetna modrost. Sledil je sebi, sledil je tistemu, kar ga je gnalo, čeprav ni bil siguren, ni vedel 100%, Bog mu ni rekel, posledica tvojega potovanja čez puščavo bo prinesla to pa to. Ne. Ni vedel, on je občutil, da mora iti po tej poti. Z vsem bliščem Egipta in faraonske palače, on ni prejel tisto, on je bil srečen, on je bil zadovoljen, on je vedel, da nekaj več obstaja. In tisto nekaj več je čutil v sebi in to nekaj več, neizrekljivo, ga je vodilo čez puščavo, naredilo združenje z ženskim principom v sebi, da bi prejel pogum, neustrašnost, še večjo, da bi šel na prepovedano goro. In tu se sreča s tem gorečim grmom. Goreči grm mu da naloge. Goreči grm je Bog Oče, Jahve, jaz sem, ki sem. Torej, ta goreči grm je ta trojedini plamen, ki ga poznamo po nauku nebozetih mojstrov. Torej, ta plamen je v bistvu v središču fizičnega srca, ampak ni del, ni fizična struktura. Torej, je povsem duhovna. Tu on sliši glas Gospoda, tu mu Gospod, torej prisotnost, jaz sem, Jahve, jaz sem, ki sem, Bog, Oče, Mati, kakorkoli, mu izroči poslanstvo. Prejme v celoti poslanstvo. Mojzes se tu upira, je še nekaj ega v njemu. Boji se, da je to preveč za njega, da je to prevelika odgovornost, kar je prisotnost jaz sem, kar je Oče jaz sem, ki sem naložil mu, da je v bistvu on tisti, ki bo osvobodil izraelski narod izpod služenskega Egipta. In njemu se je to zdelo preveliko. Še predvsem, ko reče, jaz sem, ki sem, ko reče v bistvu Mojzesu, da naj reče Izraelcem, naj govori jim tisto, kar jim bo, kar mu bo jaz sem, ki sem govoril, ne? On bo reče, kako, jaz nisem govorec. In že spet to nezaupanje izrazi v Boga, ne? In mislim, da tu v nekem momentu prije potem pa jaz te bom navdihoval, jaz bom govoril skozi tebe, ampak Mojzes je še vedno trmast, Mojzes še vedno ne zaupa, čeprav se je srečal iz oči v oči z Bogom. Ja, ni bil bradati starec. Bil je trojedini plamen, goreči grm, ki je govoril. Ampak
Mojzes se upira temu glasu, Mojzes se upira temu videnju. Vam je to znano? Ali vam je to znano? Meni je to znano. In vem, da mnogim resnim duhovnim iskalcem je to dobro znano, ko se začnemo upirati Božji volji. Ko začutimo, ko vidimo ta plamen, ko smo prepoznali Boga v sebi, ko smo ga začutili, ko smo prijeli neko določeno poslanstvo od njega in nas grabi panika, nas grabi strah, sram, kaj bodo drugi rekli, da se mi je zmešalo, bla, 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 bla. In torej, potem, jaz sem, ki sem, torej oče, povem Mojzesu, dobro, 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 Mojzes, bom pa tvojega brata Arona navdihnil, da bo govoril, ampak ti si tisti, tebe hočem, ti si lider. Ok, Aron je bil tu, Bog ga je navdihnil za govor. Vam je to podobno? Vam je znano to iz vašega življenja? Ampak ti, lahko nekdo govori v tvojem imenu, dobro. Pri Bogu je vse mogoče. Ampak, dragi moji, ampak Bog hoče tebe. Ta jaz sem, ki sem. Torej, kdo je ta Bog? Vem, da današnji ljudje imajo prezir do te besede, ker je pač ta Bog skozi krščansko tradicijo in napačne predstave, prezentacije, postal, ne vem, neka iluzija, eni imajo zelo močno odpor, eni ne verjamejo, drugi razno razne reakcije na to. In ravno zaradi tega, nekaj, to je zavest. Ta jaz sem, ki sem, ta trojedini plamen, ta goreči grm, ki se je Mojzesu prikazal, je zavest na notranji ravni. Zavest, ki ni pogojena z egom. Višji jaz, božanski jaz. Torej, s kom se je v resnici Mojzes pogovarjal? Z nekim Bogom tam gor? Ah, ne. Sam seboj. Kaj je ta gora? Kaj je vse to bilo? Mar ni to neka zelo globoka kontemplacija? Mar ni Mojzesov vase in ta gora, potovanje po gori, pomeni, da je šel vase? Svete spise nikoli ne smemo jemati dobesedno. Zelo dobro Biblijo razkodira na ta način, da Biblija ni zgodovinska knjiga, ampak je knjiga, ki govori o meni, tebi, o vseh ljudeh na duhovni poti. Goddard Neville. Priporočala bi vsakomor v bistvu, da si pobliže pogleda tega avtorja. To je tudi avtor, ki je nekako deloval v tem času, kot je tudi Blavatska in vsi ostali v bistvu, ki so na nek način New Age iz različnih kotov postavili. Ampak se ne gre za New Age v bistvu. On Biblijo, sveti spis, predstavi kot notranjo, kot neke duhovne sile, dogodke posameznika na poti tega samospoznanja. Toplo vam priporočam. Torej, ta gora in ta potovanje, to Mojzesovo potovanje na goro je pravzaprav globoka kontemplacija, globoka samozazrtost, iskanje tega izvora. On ni ali pa potoval na fizično goro. Srce je bilo prepovedano. Ker vsakdo je vedel, da so tu vrata. In če se spomnimo Jezusovega izreka, jaz sem vrata k Bogu, ki jih nihče ne more zapreti.
Jezus je fenomenalno vedel, o čem je govoril, zato je v nebo zet in svoboden. Ampak, torej, on iskajoč Boga je našel koga? Sebe. Našel je sebe. Jaz sem. In ko reče, že spet ne zaupanjem, v bistvu vpraša, Boga, jaz sem, ki sem, kaj se vendar na njim povem, kateri Bog me pošilja? Ker takrat je bilo prisotno množično mnogoboštvo. In goreči grm, torej Mojzesova zavest, mu reče, povej pošiljate, jaz sem. In potem se je Mojzes lahko soočil z vsemi problemi, ko je sprejel voljo Boga. Lahko je šel pred faraona, soočil se s faraonovo vojsko, ampak pogledajte, to je že spet simbolika. Torej, recimo, da je Mojzes se poenotil na neki ravni s trojedinim plamenom, torej svojo višjo zavestjo, ampak ne do cela, ker vidimo, ko on odhaja, izraža strahove in dvome. Kaj naj rečem Izraelcima, kdo me pošilja? Torej, začutimo strah. Začutimo strah tudi pri tem, ko, kako naj govorim, če nimam daru govora, reče Mojzes Bogu. Ne? Potem reče pa, dobro, jaz te bom navdihnil, jaz bom govoril skozi tebe. Ne, ne, to ni bilo zadostno zagotovilo. Bog je moral reči, da bo njegov brat govoril. Torej, Mojzes ni še tudi dosegal tiste prave, resnične, fizične enosti zlitja. Ni popolnoma bil zlit z očetom, s to zavestjo. Zatorej, tudi se potem sooča. V bistvu potem vsa bitka s faraonom in samimi Izraelci, ki kažejo nezaupanje vanj, je v bistvu že spet nov del. Nova plast Mojzesovega ega, s katerim se sooča. To soočanje se potem dogaja in torej, ko gremo, da ne omenjamo tistih 10 nadlog, ker tistih 10 nadlog je, nekaj to bi kabalisti, pravi kabalisti znali najboljše razložiti, kaj 10 nadlog pomeni, ker je verjetno tudi z 10 sefirotami, sefirami povezano drevesa življenja. Vmes se potem znajde, že spet puščava, tako osvobaja Izraelce. Koga Mojzes osvobaja, kdo so to Izraelci? Ako gremo na individualnost. Torej njegovi delčki zavesti. Eni se upirajo, drugi mu ne zaupajo, tretji mu ne verjamejo, četrti ga kritizirajo, peti ga sodijo. Ampak kdo? Njegovi delčki zavesti so Izraelci. Faraon je pa še vedno tisti neuničeni kralj. Faraon je neuničeni kralj, ki je ego, ki predstavlja ego Mojzesa. In ego dobi 10 nadlog in njegovo celo kraljestvo od ega je prizadeto z 10 nadlogami in potem nekako popusti, ko jo izgubimo faraon, ko izgubi v bistvu otroka. Ampak samo za nekaj časa. Torej da svobodo Izraelcem, torej delčkom zavesti Mojzesa. Mojzes je na nek način trenutno že spet osvobojen lastnega ega, ki ga predstavlja faraon. Torej z njim gre njegovi delčki zavesti. Njegova podzavest. Že spet čez puščavo. 40 let. 40 let.
In potem eni se upirajo, to se dogaja, drugo se dogaja, niso zadovoljni z mano, ki je božanska hrana, oni bi hoteli meso, začnejo jamrati, lepše nam je bilo v Egiptu. Čeprav smo bili sužnji. A vam je to znano? Ali rezonira ta del s teboj? Takšna bom kot ostali ljudje. Delovala bom kot ostali. Bom v tem suženstvu. Samo da bom enaka, da bo redu, da se ne treba mučiti, se ne treba soočiti z vsem, kar je. In nekateri popadajo tam. Eni delčki umrajo. Ker Mojzes je odločen, je navdihnjen z Bogom in je odločen svojo pot končati. Kaj se zgodi potem? Jaz verjetno, kaj, mogoče tudi kakšen pomemben podatek spustim ven, ker nimam nobenega zapisa, govorim čisto iz sebe. Torej, Mojzes dobi sporočilo od očeta, od jaz sem, ki sem, da naj pride na goro, kjer bo prejel 10 božjih zapovedi. Torej, Izraelci, njegovi delčki zavesti ostanejo ob vznožju gore. Oni praznujejo, se veselijo, Mojzesa pa nisem zdaj sigurna, koliko dni ali celo mesec, ni 40 dni, nisem sigurna, koliko časa ga ni zgore. Torej, Mojzes, bomo rekli, se matra, gre k Bogu, treba priti na goro. Ostali delčki zavesti pa imajo žurko. Tako jim je bilo dolgočasno, da so iz zlata zlili zlato tele in so ga oboževali. Vam je to kaj? Ok, rezonira to z vami. Kaj se zgodi z duhovnim aspirantom? Prej smo omenjali eno puščavo, torej prvi ego, potem puščava, stik z jasen, ki sem goreči grm, potem že spet soočanje s faraonom, ki je ego, in Izraelci, ki so delčki zavesti in grejo že spet čez puščavo. Tu pravi Mojzes izpolniti Božjo voljo, da prejme Božje zakone. Božji načrt. Verjetno ni samo tistih 10 božjih zapovedi, ki so v Bibliji omenjene. Tu gre za mnogo več. Vsaka močna kontemplacija vsakemu posamezniku lahko to razkrije in to je čisto intimna stvar, vsak dobi tisto, kar rabi dobiti in o tem ne bom govorila. Torej, Mojzes ustraja, gre po teh 10 božjih zapovedi, medtem oni delajo žurko. Malikujejo narejeno zlato tele. Pijani so. Od česa? Kaj bi to pomenilo? Vračanje k starim navadam. Vračanje k staremu načinu življenja. K starim prepričanjem, starim verovanjem. Tele, staro verovanje. Ker so čakali Mojzesa. Mojzesa ni in so bili brez Mojzesa nič. Den, ko se Mojzes trudil, da pride do tistega, oni niso se mogli potruditi, da bi Mojzesa počakali. Torej, te delčki zavesti Izraelci naredijo svojo zabavo, želijo se vrniti staremu načinu življenja. Potem imamo... Torej, Mojzes prihaja z 10 božjih zapovedi, ko vidijo, da se Izraelci veseljačijo in slavijo zlato tele, ko ga malikujejo in se mu klanjajo, pijejo, razvratništvo delajo, razne nečistovanja in prešuštva, se Mojzes razjezi in razbije v bistvu tiste dve plošče, na katerih je bilo izpisano 10 božjih zapovedi. Torej, tu
je že spet en upor zoper Božjo voljo. Torej, Mojzes ni mogel prenesti upora lastnih delčkov zavesti, ki so bili nerešeni, kar predstavljate Izraelce, ki so plesali in pili in delali razvratništvo okrog tega zlatega teleta. Torej, en del zavesti Mojzesev je ustvaril zlato tele, ker ni mogel pričakati drugi del, da prinese Božje sporočilo, ki so 10 Božjih zapovedi. Torej, zgodba gre naprej in tisti, ki se meni zdi najpomembnejši del, torej, v to izraelsko obljubljeno fizično deželo Mojzes ne more priti, ampak gre na goro. Torej, vodstvo potem prevzame nekdo, ampak tu se ne ve, kaj se je z Mojzesom zgodilo, vsaj ne po kanonski Bibliji. Torej, ni dovolj jasno, ne piše niti, da je umrl, ampak je šel k očetu. Torej, mnogi predvidevajo, da je tu stajanje naredil, ne? Ampak torej, on je ostal na gori. Drugi Izraelci so šli v fizično obljubljeno deželo. Pazite. To je drug Egipt. Mojzes je postal na gori. In recimo, da je umrl. Kaj je potem umrlo? Ja, tisto, kar je bilo še nepopolno. In v tistem trenutku Mojzes na tej gori se dvigne k očetu. Ne bom šla zdaj v tema vstajanja in v nebozetja. Želim, da je čisto praktično. Torej, jaz bi to goro po v bistvu ta dogodek, Izraelci grejo v obljubljeno deželo, v fizično obljubljeno deželo, torej Mojzes ostane na gori, on je izpolnil svoje poslanstvo, on se je zlil z očetom na tisti gori, kjer se je oče mu prikazal. Torej, kje je Mojzes ostal? Tu. On se je zasidral svoje srce in postal eno z Bogom. Tisti čudež, ki ga nisem omenila vmes, poleg vseh, v bistvu mnogih čudežov, ki so se dogajali skozi to puščavo, predvsem tudi razdelitev morja. Da bi se kopno pokazalo. Na kaj vas to asocira? Mar niso tudi vode predstavljajo astralno raven, naša čustva, naše emocije. Ampak da bi lahko šli naprej, je treba narediti prostor. Prostor skozi čustveni svet, kar predstavlja to morje. Izraelci se bojijo, da če so morje, ne, ni šans, kako, kam si nas to pripeljal, Mojzes, ne? In če so se ljudje najbolj bojijo? Čustev? Ampak, zakaj se potem morje zlije in zalije faraona, faraonovo vojsko, no? Ker oni so bili v bistvu predstavniki teh čustev tega ega. In to je nazaj šlo v tisto raven, iz katerega prihaja ego. Torej, tu nekako se Mojzes skoraj dokončno osvobodi svojega ega. Vsak čudež, ki ga je naredil, bi se lahko razlagal na mnogo načinov. Ampak najpomembnejše, v bistvu kot epilog te zgodbe, je to potovanje. Torej, egiptovska dežela, gora trojedini plamen, puščava, izpolnitev božanskega načrta.
Če damo to posem na praktičen način. Torej, ali bom živela po navadah tega sveta, po prepričanju večine, ali bom sledila svojemu notranjemu glasu, ali zaradi sledenja notranjemu glasu, ali si drznem iti čez lastno puščavo. Vseh nebožanskih stvaritev, lastno puščavo vseh strahov, dvomov, občutkov krivde, skozi vsa napačna prepričanja in verovanja, ki so me samo omejevala. Ali si drznem približati toliko sami sebi, da vse, vsak sistem, varnostni mehanizem začne popuščati. Ali se toliko ljubim, ali sem toliko pogumna, da vse zapustim posvetno. Jaz ne govorim, da zapustite službe, da zapustite partnerje in podobno. Ampak navezanosti, zvezanosti, emocionalni ta del v povezavi s tem. Pravzaprav, vsak mora to na svoj način izkusiti. Torej, to je tisto pomembno. Ali se boste sredi puščave ustavili in se vrnili v Egipt? Ali boste šli naprej? Ali ste toliko pogumni, svobodni in toliko ljubite sebe, da si upate zapustiti egiptonsko deželo in faraona? To pa je naš ego. Rada vas imam, lepo se mi imejte, uživajte, namaste.